Imeli smo pregled nad preiskavo vse do Postojne, dokler ni šel Postojne. Tam je imel Tito Beje leta 50 ljubice v knjižnici. Zanimajo me vaši arhivi iz leta 1960 do 70. Vse v zvezi s Titom. S Titom. Ja, lep je bil. Babi, ne že spet. Ja, kako je bil lep. Jaz sem bila njegova prva ljubezen. Spoznala sva se leta 32. Jaz sem bila mlada študentka, on pa je prišel v Maribor s polnim kovčkom nemških mark. Njegova prva žena, Pelagija Denisova Belousova, ga je vrgla iz bajte. On pa je prišel šarmirat na gimnazijski ples. 14 let je bila stara, ko je poročil. Ja, rada sem ga imela, moj Joža. Pa potem Lucija Bauer. Njo so kasneje kar zbrisali. Mene njegove žene niso motile. Mene je bila strah. Se je vedela, kaj mu paše. Tretja je bila Herta Haas. Ta je najslabše skozi prišla. Četrta, Johanna König, alias Lucija Walter. Čakaj, kaj je bila ona tretja? Ja, Herta je bila tista, ki ga je dobila na drugem zasedanju Avnoja. S Paunovičko. Ja, ja. S Kadeljem sta jo žgala skupaj na zapisnikarski misi. Ja, ja, Davorka Paunovič. Njo se začuda ne poročil. Jaz sem itak rekla ne. Joža, mene ni treba nikamor zapisati, ne bi rada bila izbrisana. Tudi Jovanka se nisem ostrašila, sem si misla, ti brezica, ti ruska. Maš mikrofon v pičko montiran, mene že ne boš prevarala. Ampak sem bila tiho. Sem že vedela zakaj. Ja, moj Joža, opostojno je prihajal vse do leta 70. Vsako leto, včasih tudi dvakrat. Potem pa naenkrat novenega glasu. Naenkrat sem ga videla samo še po televiziji. Spremenjen, popolnoma spremenjen. In brez Jovanke. Tudi Jovanka je kar naenkrat izginila izpred kamer. Puf! On pa drugačen, drugačen, spremenjen. Čudan. A, moj Joža. Mogoče ga je kap. Mogoče ne. Ko je umrl, nisem jokala. To ni bil moj Joža. Leta 99 sem šla na grob, na Dedinje. Ampak pri grobu nisem čutila nič. Čisto nič. Zame je bil tisti grob prazen. Zame je on še vedno živ. Jaz vem, da je živ. Tole je vse, kar mi je ostalo od njega. Tole me je prosil, naj čuvam. Hvala, gospa. Gospa? Aha. To se pa lepo sliši, gospa. Predolgo sem bila tu vršica. No, no, ni bilo slabo, ampak gospa, to pa paše. Ja, spomini so lepi, veš, kot da je bila včeraj. Uniformo sem jo jaz narisala, ampak nisem nikomor povedala. Če ga kaj srečeš, mu povej, da ga Cilka pozdravlja. On bo že vedel. Thank you.
could not read the signs. They were right in your face. You kept raising your blind to